Odnosi so zakon. Dober dan in lepo pozdravljeni v novi epizodi oddaje Odnosi so zakon. Z menoj je danes ponovno prijatelj, sodelavec, mentor Aleš Čerin. Aleš, živjo. Živjo, Benjamin, in pozdravljeni tudi vsi, ki naj jo boste gledali in poslušali. Tako, predno poveva, katera bo najina današnja tema, pejva najprej izročiti ta čas, ko bova snemala, in ta čas, ko boste vi poslušali našemu Bogu, Očetu. Pa dajmo v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Amen. Vsemogočni Gospod Bog, prosimo te, da v moči svojega Svetega Duha posvetiš ta čas, ko se pogovarjava o eni zelo, zelo pomembni temi, ki zadeva ogromno ljudi tukaj pri nas v Sloveniji. Prosimo te, daj nama modrost, pa daj najnim poslušalcem, gledalcem ušesa in srce, ki bo odprto, ki bo slišalo ta prave stvari in jih tudi udejanjilo v praksi. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Amen. Torej, Aleš, najina današnja tema. Pred kratkim sva govorila o tem, kako je treba vršiti mladičke oziroma ptičke ven iz gnezda. A ne? Torej, to je bila tema sobivanja mladih pri starših predolgo v zrela leta. Danes bi se pa lotila še enega zelo zanimivega in v bistvu vse prisotnega slovenskega fenomena. To je sobivanje različnih generacij pod isto streho. A ne? To situacijo imamo tudi pri nas in tudi pri vas, tako da bova dejansko lahko veliko pobirala kar iz lastnih izkušenj. Aleš, daj ti mečkeno piši, kako je to pri vas, kakšna je to pri vas situacija, kdo živi pri vas pod isto streho, za začetek. Pri nas, naša hiša je zanimiva, je razdeljena v 3 etaže, pritličje, prvo nadstropje pa mansarda. Spodaj je živela sestra z družino, sestra se je odselila, tako da zdaj spodaj živi nečakinja z družino, se pravi nečakinja, njen mož pa 2 fantka. V prvem nadstropju sva zdaj midva z Marinko, še mogoče 4 leta nazaj sta bila še najstniška sinova z nama, ne? Pa zdaj sta že v 20 letih oba, en od njiju poročen. V mansardi pa živi hčerka z možem pa 4 fantki od 10 do približno 3 let. Tako da naša hiša, glej, je polna, ne? Na to smo ponosni pravzaprav. Se pravi 4 plus 2 je 6 plus 6, 12 ljudi živi v eni hiši, ki ima zunanje dimenzije 10x12 metrov. Evo, da sem tako opisal, kako to Čisto izgleda. fizično, dobesedno. Zanimivo, da zelo dobro poznaš zunanje dimenzije svoje hiše. A je to zato, ker si kaj pri gradnji sodeloval? Pa vem, da si, no. Ja, sem kot mulc še takrat, a ne, pri 18 se je oče odločil to hišo graditi. Jaz sem, tik preden sem šel v vojsko, smo jo postavili do podstreho kot družina, z tako zidarsko ekipo tudi. In jaz sem veliko sodeloval, no, kot delavec pač, vozil kariolo, mešal malto, beton, zlagal cegle, nosil tako, veliko tega fizičnega dela je bilo vloženega noter, ja. In tako, no, se mi zdi, da mi je to pomagalo pol tudi nekako ovrednotiti pomen tega, veš, da se nekaj naredi. In od takrat me ni strah tudi, no, čeprav se nisem pol sam svojega projekta več lotil. Ampak to je bilo tako zelo zgodaj, ti si kot najstnik to v bistvu sodeloval zraven. Ja, pri 18 let sem bil star takrat, ko se je to delalo, ja. In to se je kao že vedelo, da to bo hiša zate in za sestro, ali kako? Ja, tako, vedel sem, da bo zame, potem je oče še nekako naredil, da je tudi za sestro, no, tako da sva si nekako delila to hišo, je bila nekako velika, ne. In tako, ta hiša je bila mišljena prvo nadstropje, pritličje plus prvo nadstropje, ne, na vrh pa podstreha. In oče je še takrat rekel, dajmo še za 2 šari, se je takrat rekel, to se pravi 2 vrsti ceglov. Velikih zidakov, ja.
zidakov dvigant in bo iz tega lepo bivalna mansarda, ne. In to se je tudi zgodilo, to je bilo narejeno in dolga leta je bila to v resnici samo podstreha za odlaganje krame, ne. Tako da midva z Marinko sva potem, oče vse skupaj to postavil do podstrehe, a ne, in potem nama je sestro dal in potem sva svak, pa jaz sva on svoje nadstropje, pa midva z Marinko svoje nadstropje končala, ja, dokončala. To se pravi, vseeno pravzaprav. In kasneje, ko je najina družina zrasla, sva midva potem postavila še to bivalno mansardo v bivalno, ne, iz podstrehe v bivalno mansardo. S knaufanjem pa s tem, ne, si predstavljaš. Koliko je zdaj to kvadratov? Če v bistvu veš na pamet, koliko je to kvadratnih metrov hiša celotna? Ja, 280 kvadratnih metrov, ja, približno, no, tako. Se pravi veliko, ne, ogromna bajta. 12x10, a ne, pa potem malo stene, pa to, veš, ko vzamejo, pa je okoli 100 kvadratov je eno, je pritličje, okoli 100 kvadratov je najino, ne, pa okoli 80 je mansarda, ne. Hočem na to prijeti, ne, to je ena taka dokaj tipična velika slovenska hiša, kakršne so se zidale množično že v, mogoče ne še 60-ih, ampak 70-ta, 80-ta, pa definitivno, a ne. Ja. Imate malo netipično situacijo v bistvu, ker je oče, to mu je bila v bistvu druga hiša, ki jo je postavil, ne. Ponavadi so ljudje po eno naredili, pa so rekli, lej, otroci bojo pa gor, ne, ali kako je to bilo ponavadi. Daj ti malo povej, ker si majčkeno starejši, ti imaš v bistvu lastno izkustvo ali pa se malo bolj spomniš še iz teh, mogoče res let svojih staršev, no, kako se je to delalo, daj malo opiš, no. Ja, lej, tega se veliko dela, veš, to so bili časi, ko se je to dalo, ne. Mi smo sicer začeli tole hišo delati brez kreditov, a ne, ampak vem, da se je takrat dalo kredit dobiti na ta jugoslovanski način, da je kredit propadel. A veš, to je bila pač država, rajnka Jugoslavija, ne, ta zadnja, ko si vzel kredit in nekaj naredil, potem je šel pa ta kredit v nulo, na koncu si kredit odplačeval, mesečna anuiteta je bila, ja, ena škatlica cigaret, recimo, ne, tako se je nekako računalo, nič, ne, a veš, v nič je šlo. In velikokrat se je reklo, kdor takrat ni bajte naredil, je ankoli ne bo naredil. Tako da jaz bi bil lahko tega deležen, pa nekako je bilo v nas zapečeno, ne jemati kredita, Bog ved kaj bo, ne. Tako da, Aha, ti bi lahko še sam celo izkoristil to potem v ja, svojem... ne, jaz sem bil takrat konec srednje šole, konec gimnazije, jaz nisem bil kreditno sposoben, ampak starša bi pa lahko, pa niste. To je sosedna hiša, ravno toliko velika, ne, samo da nima še 2 šar za mansardo, je bila narejena na kredit in ta kredit je šel adijo, ne. Te dolgovi, veš, ne vem, kje so zdaj te dolgovi, jaz se s tem ne ubadam, nekako Slovenija nekako odplačuje, po moje, ta svoj delež, kaj pa drugi delajo, ne vem, narodi, ne. Ja, malo so rekli, da te dolgovi Titovi, namesto da bi jih plačali, smo se rajši pol pa stepli med sabo, da ni bilo pa je bilo še vseeno verjetno plačati. Ja, kaj pa vem, banke pa če denar, ne. Pustva to, ni najina stvar, pa tudi ne ekspertiza, je pa dejstvo, a ne, da nekaj bi te malo izzivalno vprašal, a so te velike bajte, ki so potem omogočile moji ali pa mogoče še kakšni majčkeno starejši generaciji, se pravi, jaz sem zdaj pri 40-ih, to, da smo se priseljevali v te mansarde, a ne? A je to blagoslov ali prekletstvo? Benjamin, pri nas je situacija taka, da sva midva omogočila ali pa dovolila hčeri, da se je priselila, a ne, gor pod nekimi, zaradi kakšnih okoliščin, zaradi zdravstvenih okoliščin je to takrat bilo, a ne. In jaz to štejem za blagoslov. Za blagoslov. Velikokrat je pa to prekletstvo. Ne vem, tako bom rekel, ne vem, da sem se zdajle malo ven vrgel, ampak zdi se mi, da smo tole mi naredili iz tega blagoslov. Lej, Benjamin, blagoslov je to, da midva z Marinko imava možnost zdajle opazovati odraščanje vnučkov. To se pravi, to je zdaj možnost predajanja
pa modrosti, pa družinskih zgodb, pa nekako vere tudi konec koncev, a veš. V naslednjo generacijo. To je blagoslov. To smo mi slišali, kdo je hotel slišati pri poroki, da bi videla otroke svojih otrok. Vidva jih vidva vsak dan. In za naju je to blagoslov. Ampak jemljava tudi za blagoslov to, da te 4 fantki gor norijo, da se to sliši, da ni v hiši miru. Spodaj sta pa 2 fantka, ki tudi škreblata na svoj način. Tako da midva z Marinko sva v sendviču 6 majhnih fantkov. A si predstavljaš, koliko je to? Se pravi, si morata vzeti za dano, da ni tega miru, po katerem bi hrepenel na starejša leta. Tako. Veš, in midva to vzameva, kako fajn, da je hiša živa, da hiša živi, da je otroški klepet, da je to norenje tudi okoli hiše, v hiši. Nič hudega. Če nama ne paše, recimo, pa se usedeva v avto, pa se malo odpeljeva, ali pa greva v hosto in ko nazaj prideva. Veliko je pa spet to in nič hudega ni. To moraš za tako vzeti, kot blagoslovno. Če vzamem to za eno iztočnico, se pravi, zelo odvisno je, ali je blagoslov ali je prekletstvo od tega, kako vzameš in kako se tega lotiš. Mimogrede, tudi midva živiva pa z mojima starima staršema, z babico in dedkom, se pravi od mame Vilme, ata in mama, ki sta tudi preteklih 12-13 let, jaz si upam trditi, oziroma ne, dejstvo je, niti enkrat, samkrat nista pojamrala zaradi norenja otrok. Pa veš, da pri 4 ga je tudi bilo precej. Glej, in človeka sta preko 80, ne? 90, ne? 90 skoraj, ne? Glej, kakšna potrpežljivost, veš. Noro. Kakšen odnos do življenja. Veš, veste, da je prav, da je življenje in življenje ne more biti primer, sploh ne mlado življenje, ne more biti primer in sta to zavestila in ne nergata očitno. Ne. Bravo, ne. Čestitke gospodu pa gospe. Ne. Glej, Benjamin, pozabil sem prej reči še drugo blagoslovje. Midva lahko popaziva po te otroke, ali ko so bolni, ali ko zet in hčerka kongresta. Preprost, včasih sam tako, da se umakneta malo. Saj veš, kako je zdaj z vzgojo, pa z vsemi temi šolami, pa vsem. To so napetosti, to je vsega. Ne. In midva so tukaj na razpolago. Ne. Tako, ko rečeta, je zelo, zelo redko, no, narečem, da čišči svedno, pa za vsako muho in kaprico morda, ne, ampak sva na razpolago, pa spet ne preveč proaktivna, a veš, tule treba tudi mero imeti, ne. Ja. Tule treba imeti mero, da nisi preveč proaktiven, da ni tebe celo polno zgornje nadstropje, recimo, da ne hodiš kar brez veze, za vsako figo, iz čistega dolgčasa, zato, ko se z ženo nimaš kaj pogovarjati, pa greš malo se s hčerko ali pa zetom ali pa tako naprej. Da te ni polno tebe tam, kjer ni treba, da bi bil. Ne. Si na razpolago, blizu, pa spet ne preblizu. Ali kako ne rečem. Vzemva to za izhodišče. Jaz se v bistvu rad s teboj pogovarjam, ne? Čeprav je zanimivo, ti prihajaš iz pozicije tasta, to morava povedati. Ja, to je, ja. In se pravi, to tvoje doživljanje je lahko majčkeno idealizirano, če mene vprašaš, napram doživljanju verjetno tvojega zeta. Ne? Morda bomo lahko kdaj Miho povabili, upam, da bi se na to isto temo pogovorili. Sem že parkrat sem že slišal pripombo, če Rinto govori, jaz bi ta mladega rad slišal. Ne? Tako da, Miha, evo, če poslušaš vabilo na oddajo, kar izrekam tlele. Se bomo zmenili, ne sem zelo za to. Si za to, ok, dober. Pa bo lahko povedal po resnici. Ja, veš, da, v toga bom spodbujal. Pa Miha itak je tak, da je resnico ljubo. No, ne bo spodbujal, neč. Glej, ker jaz v resnici vidim nekaj, ne. S tabo se pogovarjam, čeprav iz pozicije tasta, kot sem rekel, pa majčkeno idealiziraš zgodbo, ker imaš dobro izkušnjo. Ampak ta dobra izkušnja v resnici zelo, zelo, zelo ni samoumevna in upam si trditi, ni prevladujoča. Ker
ti si in vidva z Marinko sta v to zgodbo dala precej enega razmisleka. Stvari ste se tudi veliko, kolikor vem, dogovorili, pa boš prosim tudi o tem še kaj več povedal. Jih zapisali in se jih tudi zavestno držita, kot praviš, se držita nazaj. Dejva pa majčken kot vidiva, kot slišiva, kot se pogovarjamo, pa kot jaz tudi kdaj kaj sam izkušam v te vidike, kaj pa gre pri teh zgodbah lahko narobe in kaj dejansko velikokrat gre narobe. Da majčken opozoriva, da to ni. Se pravi, midva sva zdaj začela z neko pozitivnimi vidiki tega sobivanja, pa želim, da z njimi tudi zaključiva. Zdajle vmes bova šla pa na te mal negativne, če hočeš, ker jih je veliko in je pred njimi potrebno opozoriti in je v resnici tudi to namen te oddaje. Veš, Benjamin, midva sva o tem pričevala okoli, veš. In po vsakem pričevanju, praktično po vsakem pričevanju so se pari kar usuli k nama. Ne vsi, seveda, ampak nekaj parov se je usulo in kako ćemo pa mi, in sva potem vsak v svoj kot šla in so se skoraj vrsta naredila včasih. A veš, in kako ćemo pa mi, ne? A veš, to so tragične zgodbe, ko recimo mladi par vloži denar noter, se zakreditira v neko mansardo, ne? Tukaj pri nas ni bil ta primer, ne? Ampak in se zakreditira za nekaj, kar še sploh ni njegovo, ki bo v perspektivi nekoč njegovo, če boš priden, če boš ubogljiv, če boš delal tako, kot jaz hočem zdaj, kot tasta, ne, a veš. Da bo se, ko sem jaz zmislil, kaj vrt zaštihati, ga bomo štihali vsi in tako naprej. In točno takrat, kam jaz rekel, tisto soboto, ko imam jaz čas, bomo štihali. Pa po možnosti še brez, da bi kaj povedal, pa bom kar pričakoval, da se ga štiha. To je še več, bravo, ne, to so še neizrečena pričakovanja, ki morate mlad videti. Zdaj pa pomlad prišla, zdaj je pa zaštihati, pa če ne vidiš, ta prvo sekundo je že narobe, si že tečen, že nergaš, ampak ne na glas, tukaj globoko v sebi, pa malo brundaš, pa godaš, po tebi jeza narašča, pa tako pa še narečeš. Kakšno pikro malo pičiš sem pa tja, ne? Pa enkrat izbruhne, ali pa pikaš, lepo, res je, ja. In se počuti nesposobnega. On kar ne vidi, da je trava zrasla, zakaj ne vzame kosilence in gre kosit. Ti stari, zakaj pa ne bi ti to povedal lepo kulturno? Midva z Mihom sva se zmenila lepo, Miha, trava je za kositi, a ne? Ja, seveda, kako sva se zmeniti? Ja, takole, no, jaz bi tale del, ti bi pa del. A ne? In so tako zmenjena lepo. Na koliko časa bova pa kosila, kaj misliš? Jaz sem rekel, ne, 14 tedne, ti zakurbli kosilenco, kadar jo češ. No, tako, veš, da kosilenca še pokosi, ne? To pomeni 14 dni, 3 tedne, ne? No, tudi malo več, nič hudega, boš pa s kosom mahal, kva me briga v tvojem delu, a veš. Ampak moram reči, da si res netipičen tast, no, kaj naj ti rečem. Ja, pa, glej, a veš, ampak glej, črto je treba potegniti. Tasti smo zato, da omogočimo, da se črta potegne. Pa ne zato, ker se namaramo, ampak zato, ker se imamo radi. Da si rečemo, tule je, od tule naprej je država A, tule sem na ta konc je država B. Zdaj grdo govorim, kada je to, se ni država res, ne, ampak družina A, družina B. A veš, joj. Lej, in čak, da do konca končam misel. Kdaj. A veš, in to se naredi v stanovanju, ne, v stanovanju, in to se naredi tudi zunaj. In se reče, ta del vrta, evo, pripada državi A, ta del vrta pripada državi B. In država A obdeluje svoj vrt, jemlje svojega vrta, jemlje tudi svojega vrta, in če je tega pridelka preveč, ki ga je, podari državi B, pa tudi širše, ne? In država B, predstavnik države B, ki želi nabirati na vrtu države A, pride vprašati, a lahko odrežem solato? Lahko.
Lahko. Saj ne gre za to, da ne želiš dati, ampak za to, da je ta red, da je ta občutek. In potem jaz kot predstavnik države A, me ne moti, če je vrt države B bolj zapleveljen kot vrt države A. In me en dreg briga, kaj bojo sosedje rekli o vrtu države B. Ampak tukaj malo te stiska, malo bi rekel, ne, ampak si rečeš, ni vredno, ni pomembno. Ne rečem, da nimam nikoli nobenih izkušnjav, ampak se mi zdi to relativno nepomembno. Si predstavljaš? In tudi je razen, če je to ves tvoj life. Ja, a veš, zdaj je pa tukaj dam jaz za dobrost odnosov medgeneracijskih, ne, ima odgovornost tisti, ki ima moč. Ja. Ne, moč ima, ko je še vse na tasta napisano. Ne, in pri nas je še tako, da vse na mene napisano, ne pa na Marinko. Ne. Ja, na najo. Na mene pravzaprav čisto formalno, če zdaj gledam. Ne. A veš, in imaš ti moč, ne? In moraš ti poskrbeti, da se te stvari uredijo. In kaj moraš poskrbeti? Kako ne rečem? Ena taka naravnanost mora biti najprej, lej, mi ta stari se manjšamo, mlajši morajo pa rasti. In je treba stalno povzdigovati ta mlade. Povzdigovati na različne načine, ne vem, da mu daš prav. Najprej, da se ne vtikaš, da mu daš prav. Da pri vnučkih rečeš, kaj pa mami prav, kaj pa ati prav. Odgovornost za vzgojo, tudi da daš na ta mlade in se ne vtikaš v vzgojo. Ko vidiš, ko bi ti zdaj pri 58-ih dobro vzgajal. Ne. Škoda, ka nisi tega delal pri ta mladih. Škoda, ka nisi pri svojih otrokih to delal. Ampak zdaj bi pa pametval in neki popravljal skozi. Veš, misleč, koliko je to dobro, ko popravljaš napake. Ampak katere napake popravljaš? Je v bistvu svoje. Vse to je tvoj otrok, je vpleten v to vzgojo. Ne. A veš, to se pravi, tast ima odgovornost, da se stvari uredijo. In tudi ima odgovornost, plus njegova žena, tašča, ne, recimo, če tako imenujem, ne, imata odgovornost, da gradita odnos svoj dober. A veš, to sva midva pogruntala, saj veš, to velikrat govorim. Mi, da so to relativno pozno pogruntala, pa ne čist prepozno. A veš, tako da ti ni težko biti iz svojo taščo, mislim, iz svojo ženo. Svojo ženo, ki je tudi tašča. Svojo ženo, ja. Odvzeta taščo, ne. Da ti se ni težko pogovarjati z njo, da ni treba skozi laziti gor in tako naprej. Njej ali tebi, a ne? Ja, se pravi, za mlade, ne, recimo, daj opazujte svojo bodočo taščo, opazujte svojega bodočega tasta, kakšne odnose imata med seboj, sončita se mal, ali pa senčita karkoli v senci na soncu njunih odnosov in opazujta, kako se one dva pogovarjata, kako drug v drugega lajata, recimo, če lajata, kako se negujeta, če se negujeta, kako si polena pod noge mečeta, če si polena pod noge mečeta. Z vašim prihodom se to ne bo spremenilo nič. Razen tega, da bosta hodila iskati potrditev, se pravi čas, ko se jima ni treba z drugim ukvarjati, k tebi in k vama in v vajno gospodinjstvo in v vajne otroke. Ja. Če tako. smem, zdajle, dobro si načel, veliko teh v bistvu stvari si že v praktičnem smislu povedal, ki so potrebne kot predpogoj, da zadeva laufa, in dejansko je teh predpogojev ogromno. Velikih je, no, se ti pravim. Ta pogoj, da ima tast eno zdravo pamet, da je on gospodar pri hiši. Da ima sploh kaj besede pri bajti. Da ima sploh kaj besede pri bajti. Če je tast cupaton, bež stran. Če si mlad, bež stran takoj. Takoj bež stran. Zato, ker tukaj se bo materinsko srce, to se bo vtikalo v vse.
Ja. A veš? Ja. To se bo vtikalo v pospravljanje, v pospravljenost, bo celo hodilo to materinsko srce pospravljati, kar čistoča je pa pomembna. Ti boš pa moje potem vnučke. bil dolžen, ker ne znaš, pa ti ta mlada boš grda, Ja. ker ne znaš tako dobro pospraviti. Ja, kot jaz, a veš, in to je Ja. eno tako nabijanje krivde, ne? Ja. Takole, no, glej, Benjamin, tole, enkrat sem imel za eno mlado zakonsko skupino pričevanje, takrat sem šel lahko sam. Okay. In smo imeli poln tem, med drugim je bila tudi tale medgeneracijska, in potem nismo šli kamor, na nobeno naslednjo temo, samo te teme smo se držali. Čist vsi pari, ki so živeli medgeneracijsko, so imeli hude težave s svojimi starimi. Ja. In so bili skoraj na pragu ločitve ali pa izselitve, ne? Ja. Če ne bi že vložili toliko tega, če ne bi Ja. če ne bi čutili krivde, veš kaj še ena krivda je? Pa to imamo ta stari otroci, tisti, ki smo prvi v družini, Ja. nekakšno krivdo za to, da odnos med ta starima ni dober in se jih pustiš zapustiti in si raješ kar tukaj blizu, da se nota potovkla med sabo. To je ena varianta krivde. Druga pa, če grem prej na začetek, Aleš, pa zdaj, da bi pa jaz šel malo v rafal tega serije, teh opozoril mojih, ki se navezujejo na to, kar ti govoriš, ker midva sva blizu, jaz v resnici sem glede te teme zelo zadržan, ker mislim, da je res veliko pogojev potrebnih, da stvar klapa dobro, in recimo, da jih pri vas to živite, bomo drugič videli, ko se z Mihom pogovorimo. Se hecam. Ampak ne, hočem reči, kaj se dogaja, ker so te bajte tako ogromne in ker je itak frej in ker je itak v bistvu, malo si tudi komot, priznam, malo si pa tudi ne samozavesten kot mlad človek, in če te starši tukaj ali pa pač tast in tašča ne opolnomočijo, ne spodbudijo, pejta rajš malo za sebe, sej boš zmogel, sej boš znala, sej sta vidva sposobna, sej vama bo ratalo, pa če ne bo drugače, bomo še mi majčkeno pomagali, tako kot si že zadnjič rekel, se pravi, ne vem, vama damo 200 evrov na mesec zraven k najemnini rajši, da greste lahko vidva zase za nekaj let, Benjamin. To je predpogoj, po mojem. Tema, kar te piko nared, čutim, kam pa starcem uli, No, dej, povej. In to je pravilno, edino pravilno. Edino pravilno, da gresta lepo ta mlade dva na svoje. Celo, če so dobri pogoji stanovanjski, če je praznega prostora, ne gresta v najem, tukaj se denar stran meče, dobesedno, Ja. Denar se stran meče, ampak to je dobro vložen denar. Ja. Veš? To je dobro vložen denar, kot da si denar naložil z velikimi obrestmi. V svoj odnos. Te obresti pa so izgrajen, po nekaj letih izgrajen odnos med mladima. Lej, mi imamo take slike, mi imamo 2 take slike. Je šla ta starejša hčera na svoje, mi da tule pomagava, ne pretirano, ampak vendarle nekaj. Ja? A veš, tudi tukaj moramo ta stari že malo to smer razmišljati. Ker smo že v denarju takrat govorili, da omogočiš mladim, da gredo na svoje in jim pri tem za nek določen čas pomagaš. To je po moje, še posebej, če si ti kaj dobil, je tukaj to tvoja odgovornost. Da daš tudi nekaj naprej. Da daš tudi ti nekaj naprej. Glej, potem pa gresta na svoje. Ja. Zaradi tega bo mož zapustil očeta in mater, se pridružil svoji ženi in bosta eno meso. Evo ti, zapustiti, to pomeni fizično in psihično in na vse mile načine. Ja. Se pridružiti, pridružiti svoji ženi, to pomeni oditi od svoje mame, oditi od svojega očeta, v prvi točki, se pridružiti, namerno, da dvakrat eni isto stvar pove sam z različnih zornih kotov približno. In potem postajati eno meso. Kaj je zdaj to eno meso? Da te dva zakonca si po svoje prvo, kar je, organizirata gospodinjstvo. Brez vpogledov, brez nečesa, brez
pogledov, ki pridejo na vsake kvatre malo na obisk, pa so lahko kritični, pa zdržiš ta obisk, pa je, pa tudi poveš nazaj, takole imava midva, konc, fertik, ne. In da se zgradi nova enost, nova edinost, ki je prioritetna. Prioriteta, ta edinost med možem in ženo. In ni več drugega časa, ni več popravnega izpita. Če se ti kdo vtika, je to ena stalna motnja. Da začneta graditi najprej kulturo midva. Midva. Da ne ostaneva pri kulturi jaz, še hujš, jaz pa moja mama. Jaz pa moja mama. Pa jaz pa moj oče, ali pa ne vem kakršna situacija pač je, veš, da začneta to kulturo midva, ta zid, ki postaja s časoma neprobojen za druge vplive. Ne čist. Vedno so kakšne možne razpoke, ampak vendarle, da se začne graditi, da se začne utrjevati, da zakonca tudi si postavite nek sistem vzgoje otrok, ko pridejo otroci, nek sistem, sem že rekel, pospravljanja, tudi nek sistem delitve dela, tukaj le časva, ne, recimo, nek sistem odnosa do denarja, nek sistem... Tudi duhovne vzgoje, verske. Naučita se, da se položnice plačujejo, a veš, da jih je treba plačevati, da imaš s tem tudi nekaj dela, da ni to tako, konec koncev, a veš, že treba za to zaslužiti, pa tako naprej, ne. In je to dobro. Mi imamo dve taki izkušnji. Zdaj ta mlajši sin je na svojem v najemu. Ja. Sicer nimamo mi več možnosti, smo izčrpali, ne? Ampak bo mogel razmišljati. In je to dobro. Zdaj, a veš, včasih pa res ne. Takrat pogledam, koliko praznih hiš je. Mi jih imamo v žlahti cel kup kar nekaj, ne. Ko bi se dalo to tako, če ti samo skozi oči denarja, pa malo tega, veš, pogledaš, izkoriščenosti prostora, ekologije tudi, ja. Pogledaš, bi bilo to fino. Pa bi vendar pa se ne da. Zato, ker smo ta stari nemodri in se vtikamo. Če tudi imamo radi, se pod pretvezo te ljubezni, a veš, da bi z otroka vse, vtikamo stalno in se to ne da. No, recimo, da pa ta mlad par, ki je zdaj že šel na svoje, je bil nekaj let, mimogrede tudi midva imava to izkušnjo, ki je bila, mislim, čudovita. Sva živela v Ljubljani v stanovanju v župniji Podotik, kjer smo lahko tudi... Benjamin, 100 kilometrov sta bila stran. Ja, in je bilo v bistvu... Malo manj za tvojo ženo. In točno to pravi doktor Perko. Ja. 100 kilometrov stran. Jaz pravim, tako pregovor je, da saj tašča ne pride v copatih v stanovanje, ne? Obvezno. A veš. Ampak 100 kilometrov je pa še boljš. Ko se moraš že v avtu usesti, pa 1 uro peljati. In ko prideš na obisk k tebi in k tvoji družini in k vama, a veš, potem pa recimo midva konkretno sva se odločila in sva prišla nazaj v domači kraj, k mojima babici in detku in smo se že v bistvu ob poroki zmenili, da bova pa midva prišla tja gor, sva potem eno teto tudi splačala in tako da dejansko je zdaj ta stanovanje, v katerem živiva najin, ne? Ampak recimo, ko prideš pa nazaj, tukaj pa dejansko je videti potem to, ne? Ti prideš nazaj v ene odnose, kjer si ti po defaultu nazaj gledano nate kot takšen, ko si bil otrok, v resnici, a veš. In... vnuček. Ja, recimo, ne, a veš, in tudi širša žlahta, tukaj v najemnem primeru, to je pač Ferkerlih hiša, a veš, tle se dogaja, tukaj je kar naprej tu je domača hiša še za tete in za njihove otroke in vse to in prav in hvala Bogu, ampak tudi ti obiski potem, to niso obiski, ko pridejo k tebi, ampak pridejo k babici, pa kdaj tako pa se pa še malo vidimo, pa tako, a veš, v redu, ampak vse te stvari si je treba, zdaj, če govoriva nekemu mlademu paru, ki se odloča, da bo šel živeti nazaj, a ne? Jaz bi rekel, da mora biti kar nekaj pogojev, a ne? Ti si prej začel govoriti o tem,
da se dogovori, da se tudi zapiše, a ne. Jaz mislim, da se je treba tudi zelo natančno dogovoriti z vsemi deležniki. Se pravi, če so tukaj tvoji bratje, sestre, se je treba tudi z njimi dogovoriti, kaj boš zdaj s tem prihodom, ali je to za skozi, ali to ni za skozi. Tudi v smislu dediščine, ali je to tvoje, ali ni to tvoje, kdo bo, a veš, tako, te stvari se mi zdi, da morajo biti na fair, če ne, je tukaj res velike priložnosti za slabšanje odnosov na dolgi rok, a ne. Tukaj se mi zdi definitivno tako. Pa hkrati, a veš, a je možno res, da prideš, da ostane ta vez med vama neprebojna in da so te vajna pravila tudi v teh, se pravi pri starših, pri širši žlahti spoštovana in tako naprej. A veš, tako, no, to me malo tako. Ja, lej, kaj je neprebojno, a veš, koliko je močna krogla, ki te zadeva, ne? A veš, neprebojni jopič policista varuje pred določenim tipom krogel, ne pred vsemi, ne? A veš, ta neprebojnost je relativna, plus relativna je moč krogle, ki te zadeva, ne? Zdaj, ti moraš tako kot mladi par moraš računati, koliko velike krogle to bodo. Ne? Zato, ker ti kot recimo ta mlad poznaš svojo mamo, recimo, ne? Pa vprašanje je velikrat, če jo zares, a veš? Ja, lej, nekako se moraš v tem smislu osamosvojiti v tem času. Osamosvojiti, a veš, ne? Ja. V tem času moraš ta jopič neprebojni, ali kaj ne rečem, ta jopič zakona, moraš ga toliko zgraditi, da veš, da mamine krogle ga ne bodo več ranile. Da veš, da si naredil odhod. Ne vem, kako ne rečem. Ja. Veš, da si naredil odhod, da žena ve, da si se ti njej pridružil, ne? A veš? In da sta na teh mnogih področjih postala eno. In a veš, takrat se odločita, da se ne odločita iz komoditete, iz ne vem česa. Ali pa iz pritiska, joj, pa je hiša prazna, joj, pa pridite, a veš, v tem smislu, recimo, ne? Tukaj treba biti kar dokaj neusmiljen, ne premočen izraz, ampak mogoče pa malo sebičen, a ne, zdravo sebičen. Zato mora biti. Ja, zato, ker tvoja naloga je obvarovati vajeno zvezo. Ja. Včasih pa pogosto je zveza v nevarnosti in se tašče in tasti, to se toliko utikajo, da je zveza sama v nevarnosti, da grejo ljudje zaradi teh stalnih razdorov, stalnih razprtij, zaradi 4. božje zapovedi in njene zlorabe. Ja. Ne zaradi zapovedi kot take, zaradi zlorabe 4. božje zapovedi. No, dajva povedati, če kdo, ki ni seznanjen za vsebino te 4. zapovedi, to je spoštuj očeta in mater, da boš dolgo živel in ti bo dobro na zemlji. To je 4. božja zapoved, ki jo imamo nekako v mislih, kot nekako ljudje, ki smo vzgojeni vsaj približno tradicionalno katoliško, ali pa kako bi rekel, a ne? In dejansko se ta lahko velikokrat zlorablja. Ti si pisal prav članek na to temo, a ne? Lej, mislim, da ne bi šla, da bi bila skoraj lahko to tema. To bi bila posebna tema. Teh zlorab je velika, veš. Ja. To so te, jaz zdaj veliko po podeželju hodim. Ko vidiš zapuščeno hišo, ne? Pa ko vidiš še zraven nek projekt, pomeni, zgradila se je štala, zgradila se je magar nova hiša, ki je že ene do podstrehe narejena, že okna mečkam so obšlesana, po domače rečeno, veš, noben je ne skrbi več za to hišo, ni naseljena, zapuščena, ne na pol narejena, samo projekt, recimo, ne. Veš, velikrat je to tole zadje, ne. Ko je bila mama, ki sina ni spustila od sebe, recimo, on je pa potem vseeno, veš, ki bi že 40 let, morda 50, vstopil v nek projekt, da se bo še privabil kakšno mlado punco v hišo ali pa kaj. In potem mama je do zadnjega vztrajala, ne, mlade kravce pa ne hiš, a veš, sploh pa ne kravce s teličkom, a veš, pa tako naprej. Ti si pa že 50-60 let star. Kmetija bo šla cugrunt, vsi vidijo, da je narobe, ti vidiš, da je narobe, mat ve, da je narobe,
pa še vseeno v tem bolnem odnosu, recimo, ne. Tega je veliko, Ja. to jaz kar vidim, kakšna tragična zgodba je tule zadaj morala biti, ne. Ko gledam to propadlo Zidovje. Tlej, Benjamin, to ne morem za nobeno konkretno nič reči, ker ne poznam. Ene par konkretnih poznam, ja, iz okolice ali pa iz kakšne žlahte, ne. Ampak velikrat je to. In tukaj ne gre za sebičnost, tukaj gre za prav. Ja. A veš, tukaj gre za Si moramo prav, dovoliti, ker je Bog rekel, da moraš zapustiti, da se moraš novi ptici pridružiti in da morata vidva zdaj postati eno. In zgraditi novo gnezdo entiteto, in gnezdo, napolniti to gnezdo in se tako vzgajati, da bosta vidva taka, da bodo ljudje lahko šli. In če bodo slučajno pri tebi ostali, da boš ti tak, pa tvoj odnos z ženo tak, da bodo lahko ostali, če bi se ponudila ta Še bo glih to bilo, ne? Če je pa prazno, je pa prazno. Ja. Kaj pač smo, nikoli ni čisto optimalno, ne? No, tukaj je tudi ta slovenska navezanost na nepremičnino kot edini življenjski projekt, a ne, s katerim smo se kitili in divili in bili ponosni nanj, v resnici je bil pa to nadomestek za naše življenje. Ja, Veliko. pa veš, pa ni tako, jaz nisem čist... Tukaj nisi jezen. Ne, jaz nimam to za slabo, da mi imamo nek odnos do take lastnine, a veš. Tako, ni za vse narobe, a veš. Imaš korenine, potem vseeno tukaj vstajamo v nekem okolju, imamo zaradi tega tudi detke in babice, a veš. Američani jih nimajo. Američani nimajo detkov pa babic. Imajo jih, pa živijo 2000 kilometrov stran in se vidijo za božič. Ko pridejo, pa se fajn skregajo, med tem pa nimajo nič, a veš, ne. A veš, tako da ni to toliko slabo, da imamo neke korenine. Ampak, ko bi znali ta stari to preseči in se, kot še enkrat pravim, manjšati, mlade pa povzdigovati. In ko bi znali mladi, ne, na moji strani biti vedno prioritetno združeni drug z drugim, ne, in no, to sem pa še prej hotel povedati. Ob prihodu, ko se zapišejo pravila, ko se določi, ne, mogoče lahko še kakšno na to temo rečeš, pa ko si pa vendarle pusti neke priložnosti za odhod še. Se pravi, ne vlagaj, dokler ni tvoje, počakaj par let, da vidiš, kako situacija laufa. In če bo žena v stiski, če bojo situacije take, da boš videl, da vama dela težavo v odnosu, ne imej za narobe, da boš kar lepo spakiral pa šel. V tem smislu. Tako je. Glej, a veš, ljudje smo grešni, po domače, ne, grešni, ne. In glej, ko mladi par, pa to sva imela take zgodbe, veš, pa midva sva že vlagala, midva sva zaradi tega zakreditirana, pa nič ni najnega. Kaj jaz pravim, ja pa pejta, ja kam ne greva, če imava kredite, ne morava si privoščiti plačevanja najema, kam ne greva, tule sva ujetnika sva, ne. In tega se potem zlobni, ne morem reči drugače, Benjamin, ta stari zavedajo, da te lahko držijo za jajca. A razumeš? In to je grdo, to je zloba, to je velika grešnost. A veš? Za tistimi 200-300 juri vrednosti, kolikor imaš ti svojega premoženja, uveljavljaš svojo moč nad nekom, a ne? To nad svojimi potomci. In je to katastrofa in so to cele katastrofe. In ti se, a veš, ne zavedaš, da boš ujetnik. Kar računaš, mi smo vsi ena taka družina, ena velika družina, en tak, ne, vsi se imamo radi, med sabo neskončno smo si, ne vem, naklonjeni in tako naprej. Ja, recimo, Bog daj, če je tako, pa ni tako, velikokrat ni tako in si je treba stalno za to prizadevati in za začetek je treba, kot sem rekel, postaviti mejo. In se zmeniti. To še nisem slišal res, da bi se kdo zmenil pa zapisal. No, daj točno povej, kaj ste se vi zmenili. Pa nič, da smo mi to tedne in mesece študirali, pa ne vem, kaj počeli. Preprosto smo se usedli dol, jaz sem dal pobudo, preden bosta vidva prišla, se usedmo dol, pa se pogovorimo. Kdo pa
vidva ta mlade dva, midva ta stare dva in pa še najstniška sinova, ki sta takrat z nama živela. Ne. In smo se preprosto pogovarjali, kaj imamo radi, kakšen bo ta preživetveni model tule zdaj. Ne samo preživetveni, veš, Benjamin, ne samo tisti, da bomo mi lahko sobivali, tule pa Jože Ramovš zelo lepo naredi distinkcijo naredi med sobivanjem pa sožitjem. Ne, da mi samo bivamo na istem naslovu, ampak živimo v nekem sožitju. Da se imamo lepo, a ne? Se imamo lepo. Živimo lahko skupaj. Pa ne samo to, da preživimo, ampak nam je lepše skupaj, kot pa ne, da ne bi bili skupaj. A veš, v tem, zato si je za prizadevati. Ne? In si reči, mi smo tako rekli, kar preambulo ustave, no, naše smo napisali in smo rekli, mi se imamo radi, se med seboj spoštujemo in se drug v drugega ne vtikamo. In smo dve državi, kot sem že prej govoril, država A, država B, pa lahko bi s priimki, a ne, povedal. In postavili smo meje. Postavili smo meje v hiši, na vrtu, tam, kjer je nesmiselno, smo se zmenili. Ne more biti hodnik, na hodniku mejo zarisati po vsakič, a veš. Ja. En del hodnika je skupen, stopnišče, skupno dvorišče je, skupno parkirišče je, skupno smo se zmenili, kje bo kdo parkiral. A veš, se pravi, potem smo naredili seznam vrednot, ki so nam pomembne. Ne? Pa spoštovanje, celo ekologijo smo noter dali, vsi se ekološko obnašamo, da si pomagamo drug drugmu, a ne? Da si ne težimo, da, ne vem kako, no, še celka takih vrednot, zapisali, imamo lepo zapisane, veš. Ni neumen si zapisati te stvari. Greš lahko pogledati, jaz grem vedno lahko to pogledati. Hčerka pa zet, vedno lahko greš to pogledati. A veš? In potem se treba tudi praktične stvari zmeniti. Kako bomo si razdelili stroške? Aha, dobro, se bomo poglobili v to znanost, ne? A kako se bo toplota porazdelila? Po kvadraturi, po kubaturi, kako? A ne, po članih, ali kaj? Kako smeti, kako mi imamo skupen račun z elektriko pa vodo tudi, ne? Ja, kako elektriko, kako vodo, pa smo šli malo gledati, kako se to po blokih dela, pa smo kakšnega modrega človeka vprašali in se za en model zmenili. Tole bo po ljudeh, tole bo po kubaturi, tole bo po kvadraturi, ne, in čau. In čau. A veš, in potem ni nobenega praktičnega sranja okoli tega. Marinka, ki je zelo skrbna, kar se tega tiče, ima to lepo v Excelovi tabelci in vsake toliko časa pošle številko zetu in dobi nakazan na transakcijski račun. Nič ukvarjanja, nič stalnega dogovarjanja, in je tudi kot model je zmenjeno, ko pride nov družinski član, se odstotki ali deleži spremenijo. Avtomatsko, sploh ni. Rodil se je, pride hiš od tega datuma, je tam, kjer se na ljudi računa, je drugačne. Ja, avtomatsko, sploh ni več tisti, a zdaj boš pa kar računal tega majhnega dojenčka. Ja, tako smo se zmenili, tako je in čau. No, in v resnici je tako tudi pošteno do ostalih, ne, članov družine, če tako pogledaš. Veš, recimo, kot tle so 4 otroci, pri tebi doma, pri vama doma je pač ena od teh otrok, ne, en od teh otrok in ste v bistvu na ta način tudi poskrbeli za pravičnost med njimi. Tako, a veš, in k nama ptički odhajajo, ne, se naj delež kar povečval, a veš. Ja, tako je, ne, kaj, se ima večjo komoditeto, prej nas je 6 živel tukaj skor, ne, pa pol smo malo mansardo naredili, zdaj imamo 2 riti tukaj grejeva. Ja, normalno, da imaš večje stroške, se te more malo porit početi, a ne. Kaj je to tazga? A ne? Tako, no, lej, enostavno biti čist realen, imeti, kako ne zdaj to rečem, da ne bo preveč grobo zvenel, biti kar nekako formalen, kot da bi se obnašal do tujca,
obenem pa imeti ljubezen, kada so to tvoji otroci, ki jih imaš neskončno rad. A veš, ker pa tudi veš, da če se boš malo tako na nek način kot do tujca obnašal formalno, ne, Ja. da bo to pomagalo k dobrim odnosom in bo to dobro za njejo, za njuno družino, za vnuke in za najo tudi na koncu. Pa si kar malo trta, veš, pa zveni to tako skoraj nekrščansko, veš. A svojim otrokom boš računal. Ne? A veš, ampak delati treba redno, ne vem, kako ne rečem, veš. Delati treba redko, v kaosu težko živimo, ne. In potem je treba pa še malo skrbeti za te odnose, ne malo, kar ne. Ko pride do nečesa, kar ti ni všeč, sem že prej rekel, mačka nekaj časa, malo to tako malo, se potlačaš, pa treba pa to reči. Pa dobro, lej, pokosti to travo, no, kva pa je to tazga, ne. Zole so se zmenila, ni, ne, lej, a ti enkrat pomagam, si v kakšni življenjski stiski, ali pa, recimo, če bi tako blono, pa sej ni. Mi da z Mihatom malo preprosto, pa daj letos še nisva, pa lansko let tudi je bila korona in tako, pa ne vem. Mi da greva preprosto en dan v hribe, pa se vse sorte pogovarjava, pa se tudi načneva temo odnosi meddržavni odnosi, to je tako kot en tak državniški obisk, ali kako ne rečem, ne, kako to zdaj, a je kaj slučajno not, dajmo si sprot reči, ampak če kaj ustane, je pa to ta dan za to, no, recimo. Pa zdajle reči, pa kdo to dela? Midva z Mihom. Ne babence med sabo. One vpletajo čustva takoj neverjeten. Teca racionalno cap. Če je tu sin pri tebi, ti pa sin. Ne? A ne mama pa sin. Ne mama pa sin. Daj me provociraš, provokacija. V redu. A veš, in je treba kar izrečno, pa narečem, da jaz nikoli nimam skušnjave, da bi kaj potlačil vase. No. Ja. A veš. Pa malo, kakšno stvar malo za hec vzeti. A veš. Ni vse smrtno resno. No. A veš, da se malo zetom pohecaš, pa hčerko malo pohecaš, pa jim daš kdaj priznanje, da dobro vzgajajo, a veš. Kaj bolj vzgajajo, kot tino, koga, a veš. Ne? Sam to ti noš izrekel, ko si poln enega napuha. To noš rekel, kaj boš hvalil, ko tam pa vidiš, ne pa pospravljajo, to pa škorni, kar ležijo. Pa. Ja, kako je bilo pa pri nas, zdaj spomnim se 30 let nazaj, pa se majčkrat pomislil, no, kako je bilo. No. So bili 4 otroci prehišne. Ja. Dober. Le Benjamin, takole, no, da se, a veš. Je pa treba, pazi, še to moram povedati. Moj zet, ki je prišel v hiš, sem jaz takoj videl, da je pravega testa. Veš? Ne? In se da z njim. Včasih pride ta mlad hiš, ki se ne da. Veš? Da se tudi to razumemo, ne? Da se ne da. In moj ta mlad, pa moja ta mlada, ne, sta fajn, sta v redu. A veš? In zanimivo, da sem svojo ta mlado, glih na frišen, ko sta se poročila, je dala ono pobudo, modra punca, modra žena že takrat. Je rekla, a bi midva naredila en celodnevni izlet. Veš, je videla zgodbo po moje pri Mihatu in sva kar šla. In od takrat naprej imava drugačen odnos. Cel dan sva bila skupaj, lepo, ta star pa ta mlada. A veš, koliko je to lepo? Koliko je bilo to lepo, no? Res. Vi ste res eni čudni tiči. Ampak nisem dal jaz pobude, jaz nisem to zmislil, jaz bi si želel, jaz bi blog napisal, pa je dala ta mlada je dala to pobudo, veš? Super. In veš, kaj mi je rekla? Mi je ful lepo rekla, zakaj se z Mihatom tikata, midva se pa vikava. Zakaj mi ne dovoliš tikanje? Oprosti, pozabil sem. Od danes naprej me tikaj. Ja, pa kaj dobro si rekla, punca. Pravilno, bravo. A veš, mi moramo to delati, mi moramo skrbeti, da stari za enako vrednost otrok in enako vrednost tudi sozakoncev od naših otrok, a veš. In tukaj sem jaz to spustil,
sem spregledal, pa ni bilo prav. In hvala Bogu mi je to rekla, tako se dela, to je odkritost. Bravo, punca, ne? Res je. A veš, Benjamin, pa še nekaj, da se to lahko zgradi, je treba pa začeti zdaj v tem obdobju, ki si ti, pa še prej. Moliti za sozakonce svojih otrok. To pa mi kar pozabimo. A veš, in potem smo kar presenečeni, ki pridejo, koga pa je zdaj to? A zdaj bo pa kar šel? A zdaj pa kar? Pa nisi več ti v prvi ligi, tok, ne, na prvem mestu. Ja ne, normalno, on zdaj le bo začel. Ko se bo poročil, bo do tebe avtomatsko na drugo mesto. Ne? Avtomatsko boš padel. Tako, ne? In tako je prav. In ko se bo rodil otrok, boš ti avtomatsko na tretje mesto. Normalno. In je tako tudi prav. Ne? A veš? In zdaj pa mi, ko pride ta mlad hiš, a ga opazuješ normalno, kaj je to, kaj je vse za ene, napake ima, dobro ga ne vidiš toliko, a veš. In potem ti je to kar nek neznanc, kva pa zdaj to, kar en hiš prišel, a zdaj se bo pa kar naselil ta mulc, ta mula v moje žulje, kjer sem jaz krvavi pot potil, a veš. Ko sem karjolo tlele gonil, ko sem beton tlele po tej plati nosil v lamparju, a veš. Zdaj se pa kar naselil. Ja, kva pa, če češ, da gre življenje naprej. Ja, kva pa. In nič ne terjaj za to. Bogu hvala, da smo to možnost, da ti je Bog dal to priložnost. In ko moliš za sozakonce svojih otrok, ne so več neznanci. Ampak jaz sem enkrat napisal znanci iz molitve. Saša, obraz so dobil. Lej, a ta lepi obrazek, za tole lepotico sem molil, za tega modela sem molil. Lej, kakšen fejst fant je prišel v hiš. A veš, in ga sprejeti tako, kot da bo to tvoj zet, tvoja snaha. Tu, če še ni, to sem že enkrat rekel, a ne? Tu, če še ni. Ne pa milijon napak najdeti. In ko te stalno ta mladega se kritizira, takrat mora ta oditi, ne sme priti bliz in ti kot sin, ti kot hči domača, ne smeš priti bliz, ker se bo to nadaljevalo. Nič ne bo drugače. S poroko se ne bo nič spremenilo. Dober si povedal, Aleš, fajn. Pa mislim, da sva dala tudi pravi balans med tema dvema realnostma, med tem, kar lahko je, če je in ko je, se pravi, ko se zares potrudita obe generaciji, a ne? S tem, da praviš, da ima starejša potezo, da je na potezi, a ne? Pa to tako vedno tiska ima moč. Tako, točno tako, a ne? Se pravi, ali pa tem, za kar si morajo svobodo vzeti ta mladi, presoditi, da tole pa ne bo šlo, da te moči ne bodo pripravljeni predati, ne, ali pa izpustiti iz rok, ne, da bodo poskušali uveljavljati se pravi, da se bodo čustveno napajali ob mladi generaciji ali pa karkoli in si reči, v redu, to je naša realnost, pojmo mi narediti svojo državo. Nekaj drugega, ne. Tako je. Fajn. Mislim, da sva zelo pomembno temo načela. Kot sem že rekel, rad bi jo tudi z Mihom še kdaj napadel, ker mislim, da je to ena tema, ki je v Sloveniji zelo podhranjena z vidika vsebine. 54% mladih med 27 in pa 39 letom starosti živi v družinah, se pravi za svojo družino na istem naslovu kot njegovi starši. To je statistika iz leta 2018. A ni žalostno to? Vprašanje, verjetno je žalosten. V glavnem, kar jaz poznam primerov, je žalosten. Morda pa lahko tudi ne bi bilo. A veš, Benjamin, pa še tako poglej, poln bajt je praznih. Še en drug podatek je v tem mojemu članku, da moja glava, v vsakem 4. stanovanju, ki je polno, praznih stanovanj imamo celo morje tudi, praznih, čist nič, nobene živi, ne imamo prazna stanovanja. Ne? V vsakem 4. stanovanju pa živi samo en človek. A veš? In redka stanovanja so narejena samo za enega človeka. Morda kakšne mini garsonjerce, ampak stanovanja so narejena za sobivanje, še več so narejena za sožitje. A veš? In ta stanovanja bi bilo fino, da bi s pomočjo dobrih odnosov medgeneracijskih napolnili.
A veš, da ne gremo tudi v nepotrebne investicije. In to je treba delati. Benjamin, mi z Marinko se malo navdušujeva nad knjigico, bom reklamo naredil. Jože Ramovš je naredil odlično knjigo, malo debela je, a veš, za prebrati, Sožitje v družini. Polno maljavžent medgeneracijskih tem, z enega in z drugega vidika. Midva z Marinko majčkam tole prebirava, odlična knjiga, leksikon tega, a veš, prav leksikon, vsi vidiki pokriti, a veš. In s tem se treba ukvarjati, tudi tako, da se izobražuješ. In tole doktor Ramovš lepo prav, on je največji strokovnjak pri nas za medgeneracijsko sožitje, veš. Ja. In se treba tega učiti. Imamo tudi na Diževem YouTubeu že pogovor z njima, ko je bil tukaj pri nas v dvorani v parku. Je oče z njim naredil takrat intervju. Priporočam si, poglejte. Definitivno. Pa cnej je knjigico kupiti, kot pa baj to zidati, ne? Tudi to je res. Ali pa seminar, ali pa karkoli podobnega. Ali pa ločitev, ali pa karkoli. Knjigico kupiti in se učiti, biti ponižen in se učiti. Ja. Tako. Ok, verjamem, da bo tudi tole pripomoglo k temu, da se bomo kje učili delati boljše odnose, za katere je vredno živeti in jih potem prenašati naprej, kot pravimo pri družini in življenju. Če še niste naročeni na tale naš YouTube kanal, izvolite, tlele spodaj se lahko naročite, kliknite tisti zvonček, da boste prejeli obvestilo o naslednjih oddajah, ali pa pač na Facebooku polajkajte našo spletno stran in tako naprej. Skratka, hvala lepa, Aleš, tebi za tvoje modrosti, za tvoje izkušnje, za to, da si razmišljal o teh temah in jih že dajal v prakso in jih lahko zdaj daješ nam naprej. Bogu hvala, Benjamin, da lahko dajem, da sem še tu. Hvala za odlično vodenje pogovora. Jaz želim, da se ena dobra ideja, evo recimo ta, da se treba zmeniti, preden gremo skupaj medgeneracijsko. Pa da se treba teh odnosov učiti. In da so te odnosi lahko blagoslov, lahko so pa prekletstvo. Zakaj se boš odločil? Hvala vsem.